Košarkarski klub Šentjur ste vodili 9 let. Kako ste sploh prišli na to funkcijo in kako gledate na to obdobje? S košarkarskim klubom, prejšnjim, ki ga je pravzaprav na noge postavil Peter Lapornik in njegovo podjetje Kemoplast, sem sodeloval že pred tem. Pomagal sem jim pač, delal sem takrat v PTT-ju prej in potem v Telekomu in po svojih močeh sem jim pomagal finančno, kakor je pač to bilo možno. Od nekdaj sem bil zaljubljen v košarkarski šport, tudi sam sem poskušal igrati v košarko v mladih letih na dost nižjem nivoju, ampak vendarle vse skozi je košarka bilo tisto, kar me je med športi najbolj privlačilo. Dejansko je takrat prišlo do neke krize organizacijske, ne v igralskem smislu, niti ne, oziroma športnem smislu. In me je ena skupina kolegov iz Šentjurja povabila, da prevzamem. Dobil sem podporo tako prejšnjega generalnega sponzorja Kemoplast, kako tudi takratnega drugega sponzorja največjega podjetja pri nas Alpus. In skupaj smo zastavili takrat delo, klub je nastopil drugo leto v prvi košarkarski ligi in tako smo začeli, pravzaprav z relativno malo znanja, malo poznavanja organizacijskega in takrat smo pravzaprav me je pritegnilo tudi to, ne samo ta prva liga, tudi dosti talentov, mlade selekcije so takrat dobro delovale. Imeli so pa kar precej organizacijskih težav, tudi v mlajših selekcijah in tam sem videl tudi izziv. Nekako postavili smo tri stebre, en steber je torej stabilen prvoligaš v Šentjurju, drugi ta prvoligaš ne igra dopadljivo v košarko, da bo dvorana v Hruševcu čim bolj polna. Tretji cilj je pa bil, da damo tolikšno podporo mlajšim selekcijam, da pritegnemo čim več mladih, ne samo iz Šentjurja in okolice, tudi veliko širše okolice in pa da vzgojimo zagotovo ne vsako leto, ampak vsakih nekaj let, da priključimo domače igralce, torej igralce vzgojene v Šentjurju, tudi članski ekipi. In to nam je, lahko rečem, dosti dobro uspevalo. Najbolj sem zadovoljen, da v času, ko sem prepustil vodstvo, imamo stabilnega košarkaša, košarkarskega prvoligaša, da igramo igro, pravkar sem pregledoval statistiko, mislim, da je najbolj obiskane tekme so med v Ligi Telemach prav v Šentjurju, da igramo tako košarko, da smo tudi zanimivi za druge, da nas tudi na gosteh radi pridejo pogledati, da nas spoštujejo kot nasprotnika. Moram pa takoj pohvaliti tudi ekipo, sicer v kateri tudi še vedno sodelujemo, moram reči, da je pa novo vodstvo s predsednikom Jeclom na čelu pa dalo pa še poseben poudarek mlajšim selekcijam in mislim, da na tem področju pa vidim že v tem kratkem času največji napredek. Kako pa gledate generalno na razvoj slovenske košarke pa morda tudi na samo ligo Telemach? Dobro, jaz nisem kaj dosti deloval v teh organih košarkarske zveze. Spremljal sem sicer predvsem delovanje združenja. Moram reči, da jaz pošteno povem, da s tem nisem najbolj zadovoljen z odnosom zveze do prve lige. Mislim, da tudi ta sistem ni najboljši tekmovalni. Verjamem, da ga ni tako enostavno narediti, ampak mislim, da to, da se nekako ne prenašajo
prav zadnji sem nekje prebral na enem forumu, da se ne prenašajo rezultati prvega dela v Ligo za prvaka. To ni dobro, ker potem pač nekaj klubov ponovadi, ki so boljši, ki že imajo naprej praktično zagotovljeno mesto, igrajo, bom rekel, manj odgovorno, ne bom rekel, da to počnejo daleč od tega, da to počnejo namerno, ampak zagotovo so jim pomenijo te tekme včasih tudi priprave za tekmovanja v višjih ligah in potem seveda se zgodi, da se na tak način tudi kreira jo mesta v ligi. Pak to konc koncev ni najpomembnejše. Jaz tudi, čeprav sem včasih kritičen do kakega sojanja, mislim, da moraš biti sam tako dober in da sojanje je vedno izgovor za slabosti. S tem nimam nobenih težav. Mislim pa, da v organizacijskem smislu, predvsem v pokritost te košarke v medijskem smislu, je pa zelo slaba in mislim, da bi združenje moralo imeti veliko večjo veljavo. Morda celo prevzeti, tako kot to velja pri nogometu v organizacijskem delu, vodenje tekmovanja v prvi ligi. Ne morem razumeti, da bi v Sloveniji bilo tako slabo zanimanje, ampak enostavno se ne potrudimo vsi skupaj dovolj. Jaz tudi dopuščam, da smo sami pri tem tudi premalo aktivni, ampak pokritost medijska me pravzaprav najbolj moti. No, kot primer naj povem, včasih imam res občutek, da je poudarek na tem, kako bi, ne vem, klub kaznovali, če je pač naredil morda včasih prav banalno napako. Ravno zdaj sem seznanjen, da je primer našega trenerja mlajših selekcij, ki je nekaj tekem vodil brez kartončka. Imel je nek začasni kartonček, mi smo poravnavali obveznosti do košarkarske zveze. Šlo je za banalno takso v vrednosti, ne vem, okoli 80 evrov. Tega predračuna ni bilo, za vse ostale trenere smo to poravnali in ne bi bilo razloga, da mi tega ne poravnamo tudi zanj. A z največjim užitkom potem je zdaj bila izrečena kazen in zavrnjena naša pritožba, češ da nismo, da je pač trener brez tega kartončka vodo tekme. Pravzaprav popolna nepripravljenost prisluhniti argumentom in, a veste, 400 evrov, verjamem, da verjetno odgovornim na zvezi, to ne pomeni nič, nam pa pomeni izjemno veliko. A veste, za 400 evrov mi lahko kupimo, ne vem, en komplet dresov oziroma poravnamo 3, 4, 5 prevozov za mlajše selekcije. Ampak kot da je pravzaprav cilj nekaj drugega, kaznovati, ne pa pravzaprav pomagati klubu, kako preživeti v teh težkih časih.